se nam lahko najprej predstaviš? Jaz sem Klara Bukan, prihajam iz Studenčic, hodim na srednjo oblikovno šolo za fotografijo in umetnost v Ljubljani. Sem avtorica nekaj fotografij, ki so danes razstavljene na tej razstavi. Je to tvoja prva razstava? Ja, to je moja prva razstava. Gospod Župnik me je povabil pred enim mesecem, da bi naredila nekaj fotografij za to razstavo, da bi lahko potem dal še zraven svetopisanske citate. Čestitam. Hvala. Že v srednji šoli imaš samostojno razstavo v knjižnici v Medvode. No, skupaj s tvojimi fotografijami je tudi nekaj mojih. Jaz sem sestra Snežna Večko in sem posnela nekaj fotografij na Salomonovih otokih, pa nekaj tudi v naši lepi slovenski deželi. Župnik me je pa prosil, da poiščem k tvojim in svojim fotografijam svetopisanske citate, kar nikakor ni bilo težko, ker v Svetem pismu je opisano življenje v vseh raznolikih oblikah in tako ni bilo težko najti besedo k posameznim fotografijam, ki smo jih pripravili za nedeljo Božje besede, ki je 23. januarja, to je jutri, in bomo po celi Sloveniji, pa ne samo v Sloveniji, ampak tudi po svetu, izražali različne poglede na Božjo besedo. No, eden od pogledov na Božjo besedo in njegovo razodetje je tudi tvoje fotografiranje. Nam lahko zaupaš nekaj o tem, kaj tebe motivira, ko posnameš nek prizor, kaj ob tem doživljaš, kako to izvedeš, nekaj o svoji umetnosti. Ja, moj cilj za to razstavo je bil, da najdem, da zajamem v objektiv to, kar je Bog ustvaril, da bi lahko najdel tudi citate za to in da bi bila razstava čim lepša. Bilo mi je res v užitek fotografirati te fotografije, ker občudujem vso naravo, vse, kar je Bog ustvaril, in zato tudi sem se odločila za fotografijo, da lahko pokažem to tudi ljudem na ta način. Hvala, Klara. Želimo ti res uspešno pot v tvojem študiju in v tvojem poklicu, da bi našla res veliko veselja v fotografiranju in drugem umetniškem ustvarjanju. Najlepša hvala.